Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Gospod je toti reporter Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Kot veste, poteka poostrena 0-0 akcija slovenske policije, ob kateri lahko dobite dejansko tudi prosto vstopnico za tradicionalni koncert policijskega orkestra. No, jaz sem ta trenutek z eno od patrulj tukaj na delu v Mariboru, pravkar ima sicer policist v obravnavi enega občana, pa bom kar pristavil mikrofon. Ja, 0-0 je bilo to, gospod, čestitamo, ne? Ja, dobro, ni zdaj kaj, vtorek ob 10. Da pa res nam on biče pijan, ne? Ja, dobro, videli smo že marsi kaj. Tu še izvolite kupon žrebanje, grete za karto, za koncert naš. Kaj je koncert? Ja, policijski orkester, špila. Ki? V Ljubljani, eko. Ne, narabiš, nem se v Ljubljano vozil, zdok pa ne, da mi policaji špila. Za Zečiča imaš tukaj? Nimam, pravim vam za naš koncert. Ja, kaj pa, če bi vi recimo kot nagrado neke džolije delili? Džolije? Ja, da bi zdaj rekel, gospod 0-0, imate tu, imate džolija, ki ga lahko ta teden izkoristite za petek ali soboto, ko so bolj kritični dnevi. Ne zdaj, da si totalka. Ampak do nekega promila, ko on reče, gospod, vi pa imate toliko, toliko v krvi. Pa ti samo rečeš, hopa, džoli. A, dobro, džoli izkoriščen, to ni. Kaj ste vi normalni? Ja, pa ne vprašam. Jaz sem vam ponudil možnost, da... Ja, ne bom vzel te možnosti. Pardon, če lahko samo malo zmotim, zanima me, gospod, kaj pa pravite na to, da naj bi tudi v Sloveniji že prihodnje leto bili avtomobili, oziroma naj bi bil del avtomobilske opreme tudi alkotest, ki bi v primeru, da bi zaznal alkoholiziranost, preprečil možnost vžiga. Kako to misliš? Ja, če boste pihnili, pa boste napihali v lastnem avtu, ga ne boste mogli vžgati. Da moj avto meni ne je pustil, da bi jaz se pelo. Ja. Šest let imam 400 evrov leasinga, zdaj pa me moj avto, da bi me zafukal, pa bi rekel, ne moč vojke si pijan. Ja. Pa ti sam veš, da to ti tehniki danes ne moč verjeti. Ne moreš te zaupati, ma ni šans, kaj si nor. No, jaz osebno pozdravljam to odločitev. Ja, tako da ne boš rav čist nič delati, ne? Hvala, ti osebno pozdravljaš. Jaz pa sigurno to osebno ne pozdravljam, ne? Ker kaj zdaj, mislim, jaz sem trezen, imam pa tri pijane v avto. Zapravo pa avto vseeno ne bo šel. Ne, ne, ne bo tak. Not bo dejansko alkotest, katerega voznik pihne in potem, pač, če ste pijani, ne morete vžgati, če ne pa lahko nadaljujete z vožnjo. A bilo kdo pihne, ko je trezen? Ja, bilo kdo, ne. Ne, teo pač čem s pesom šel mimo, pa upihnil, tako da bo avto vžgal, ne? Ja, zagotovo ne bo tak. Ja, če si on tak razlaga, te bo tak. Ja, pa dajte malo razmišljati, o varnosti se pogovarjamo. Ja, no. No, zdaj, mi, če smo štirje v avtu, zasigurno, če gremo pit, ni noben trezen. Vozim jaz, ker sem pač najmanj, najbolj trezen. Ne? Petega zdaj nimamo. Ja, pa avto je za pet, ne? Ja, vem, samo tu, če nas je pet, so vsi pijani. A pa ne, se, dobro, edino, pač, ja vem, kaj bom. Ja, kaj boste? Ja, frocam, zdaj nema. Bo pač v avtu igrce špilo, pa bo pol pihno, predno gremo. Kaj da češ? Kaj pa, če recimo vi mogoče ne bi pili, ali pa ne bi svojim avtom šli, ne bi bilo to lažje? Dobro, nisem jaz nikoli pijan, da bi rekel pijan. Nisem pa še razmišljal, ne? To pa ne. Še kaj? Ja, nič, srečno vožnjo, se upravičujem, gospod policist, da se ja, zmoto. To je bila torej še ena zgodba, ki sem jo raziskoval toti Milan, od krivice do resnice.